Končno, kot sem komaj čakal, zdaj imam to možnost, da lahko posod nosim račune s sabo, kamorkoli grem. In celo dobim 40 evrov kazni, če ne. Kar enkrat so nas vse povišali v davčni inšpektorji občasne, ampak brez plače, na žalost. Ker vse en dodatek za pripravljenost bi lahko dali, ne? To pa res dobijo vsi. Če vas tudi ne zabava to, da moramo se ukvarjati temi računi zdaj, je tukaj pet načinov, kako se lahko zajebavate iz davčnega inšpektorja, če pride do vas. Ja, tukaj nekje vmes bi mogel biti. A ja, ne, to nisem kupil, to sem ukradil samo. Seveda. Evo vam. Non capisco, do you speak the English? No. Scusi, no, non capisco. A ja, seveda. Joj, sem kaj ga imam.